V učilnice smo pospremili prvošolčke. Nekateri so se še malce sramežljivo stiskali v objemu svojih staršev. Še enega fanta imamo, ki je sicer v sedmem razredu, v sedmi razred, ampak tale je prvošolka, eno imamo še v vrtcu, tako da smo že navajeni malo. Navadili smo se tudi že na vse epidemične ukrepe. Ni prijetno, ampak bomo vedeli, kako bo. Upajmo na najboljše. Prvošolčki se predvsem veselijo. Da spoznam koga novega, da se bom učil, da se bomo igrali, da se bomo skupaj igrali in da bom imela več novih prijateljev. Polni zagona se vračamo v šolske klopi, zagotavlja učiteljica prvošolčkov. Mi se bomo potrudili po svojih najboljših močeh in ničim ne bo hudega, tako kot vsako leto bomo poskrbeli, da bo to ena nepozabna dogodivščina, nepozabno doživetje, ki bo ostalo v spominu in to prijetnem spominu. V novo šolsko leto vstopamo z velikim veseljem, je v pozdravu staršem in prvošolcem poudarila ravnateljica Mateja Rožman. Najbolj želimo, da to šolsko leto izpeljemo v prostorih šole. Tu imamo strokovno usposobljene učitelje in ostale strokovne delavce in zavedamo se, da je za otroke, odraščajoče, nujno, da se družijo tudi skupaj s svojimi vrstniki v šolskem prostoru. To si res želimo, predvsem pa seveda zdravja. Učenci naj se ob začetku šolskega leta predvsem spomnijo svojih ciljev, pravi učiteljica slovenskega jezika. Kaj bi radi v življenju dosegli, kakšni ljudje bi radi postali, ker šola lahko tle pomaga, šola tle veliko nudi. Šola je sicer dobila nov prizidek za dodatne prostore in vrtec s tremi igralnicami, a naložba še ni povsem nared. V teh dneh potekajo zaključna dela, tako inštalaterska kot urejanje zunanje površine. Za naslednji teden je predvidena vloga za tehnični pregled objekta, ki bi naj bil predvidoma okoli 20. septembra, tako da si zelo želimo, da bi do konca meseca bilo vse potrebno pripravljeno za sprejem naših najmlajših. Šola v prizidku pridobi 6 učilnic za šolo, 3 prostori za vrtec in seveda vsi spremljevalni pomožni objekti in malo večji prostor namenjen telovadnici tako za vrtec kot za najnižje razrede osnovne šole. Vsekakor dodatni razlogi za veselje ob začetku novega šolskega leta.